Zdravo, dobrodošli v moji domači lekarni. Kako izgleda življenje bolnika s kronično vnetno črevesno boleznijo? Ko ste verjetno zasledili na blogu, jaz imam to bolezen že od 18. leta. Je diagnoza postavljena od 18. pa sedaj do 34. Mislim, da je bilo prvo večje poslabšanje leta 2012 in pa zdaj v konec 2018. To so pa nekako nujni pripomočki, da lahko funkcioniraš vsaj v fazi zagona oziroma fazi aktivnega vnetja. Ko je remisija oziroma ko vnetje ni prisotno, pa se kaj od tega odstrani oziroma izloči. Pa da vam malo predstavim, s čim se vsako jutro po domače povedano, nafilam. Tu imam najprej gastrorezistentne tablete Salofalk. To je nekako zame že verjetno kot bomboni. Začetna faza zdravljenja. Potem imamo tukaj dodatek za zaščito kosti, kalcijev karbonat in pa vitamin D. Tu imamo kurkumo, ki bi naj delovala protivnetno. To sem nabavil pri Senzilabu, ne gre za sponzorirano objavo. Naj bi imelo 185-krat več kurkume kot pa te običajne kapsule, ki se lahko kjerkoli kupijo. Tukaj imamo probiotike, brez katerih ne gre. Imam še ene druge v hladilniku. Zaščita za želodec, Nolpaza, Kontrol in pa Medrol, zaradi katerega sem tudi bolj okrogel v obraz kot običajno. Značilen stranski učinek tega je zadrževanje vode v telesu in pa lunast obraz, kar se naloteva. Tudi mozoli se pojavijo, pač to so taki blagi stranski učinki, poleg vseh ostalih, ta bolj groznih, o katerih ne bom zdaj zbujal slabe vesti. V glavnem, to dvoje gre skupaj. Zaščita za želodec in Medrol. V glavnem, zaradi Medrola jemljem zaščito za želodec. To jemljem nekako konstantno, preventivno. In pa to troje je tudi moja, vsaj do zdaj, bila neka redna terapija, ki pa kot zgleda, glede na zadnje poslabšanje, zelo močno vnetje črevesa, fistula, pomeni predrtje črevesa, zunajčrevesne bolezni, kot je močno vnetje sklepov, in bolečine v sklepih in vezeh. Smo se nekako odločili, oziroma sem se sam odločil oziroma sprijaznil, da bom poskusil z močnejšo terapijo. To so biološka zdravila, katera že nekaj let nekako zavračam oziroma sem se jih izogibal, saj načeloma nisem imel večjih težav in sem s kakšno dieto ali pa pač, da sem malo res bolj pazil, vzdrževal remisijo. Ob tem poslabšanju pa je bilo res hudo, shujšal sem 16 kil, zdaj jih pridno dobivam nazaj, apetit imam nenormalen. Trenutno me najbolj ovira samo fistula, zaradi katere ne morem dolgo sedeti, še vedno je prisoten izcedek. To je tisto, kar me trenutno najbolj ovira. Še vedno imam bulo, konec meseca me čaka še ena magnetna resonanca, da vidijo, ali je bila drenaža oziroma se tom pravilno vstavljen. Če je,
vse v redu stavljeno, bomo začeli z biološko terapijo. Trenutno pa še čakam tudi na odobritev zdravilišča v Rogaški Slatini. Tja bom šel za, tam bom 2 tedna. To je to. Želim vam lep preostanek dneva. Ne pozabite se naročiti na kanal, v komentar mi lahko zapišete vaše mnenje, ali pa če je kdo izmed vas mogoče se že srečal s to boleznjo, ali pa ima kdo v vaši družini to bolezen, pa lahko začnemo kak klepet, delimo kakšno mnenje na svete. Tako da, nič. Se vidimo v naslednjem videu. Ajde, čau. Thank you.